V davnih, davnih časih je v daljni grški deželi živel pogumen mladenič. Ime mu je bilo Jazon. Bil je prestolonaslednik, a njegov prestol je zasedal zloben stric Pelias, ki mu je dejal: "Vidim, da si mlad in močan, ampak kralji morajo biti tudi zviti in modri. Dobil boš moj prestol, če se odpraviš na nevarno in dolgo potovanje v kraljestvo Kolhido. Tam poleg kraljeve palače raste drevo in na vejah tega drevesa visi zlato runo. Zlato runo je krzno krilatega zlatega ovna, ki je nekoč živel v naši deželi, in prav bi bilo, da ga prineseš nazaj." Jazon je bil v škripcih. Junaška prigoda ga je mikala, a vedel je, da je sam ne bo zmogel. Zato se je podal po svoji deželi in mladim možem, ki so mu bili pripravljeni prisluhniti, pripovedoval o čudovitih krajih, ki jih bodo obiskali. Tako je za svojo pustolovščino pridobil 50 slavnih junakov tistega časa. Med njimi so bili velikan Heraklej, ki je bil tako močan, da je z golimi rokami premagal leva, pa slavni zdravnik Asklepi, ki je znal zdraviti s čudežnimi zelišči, in čudoviti pevec Orfej, ki je pel tako lepo, da so divje zveri postale krotke, drevesa pa so upogibala svoja veja, da bi ga bolje slišala. Kolhida je ležala onstran morja, zato so zbrani možje za potovanje potrebovali veliko in dobro ladjo. Zgradil jo je mojster Argus, po njem so ladjo poimenovali Argo, kar pomeni hitra. Imela je kar 50 vesel, bila je lahka in gibčna, z velikim jamborom in močnimi jadri. Končno je napočil dan, ko so se odpravili na pot. 50 vesel se je vzdignilo in začeli so veslati po taktu, ki ga je dajal sam Orfej s pesmijo, ki jo je igral na liro. Na poti je Argonavte čakala cela vrsta nevarnosti. Morski tok je ladjo premetaval sem in tja ter grozil, da jo bo raztreščil na čereh. Hudi vetrovi so se zaganjali v njene boke, napadali so jih razbojniki in ptice velikanke, a nihče ni mogel ustaviti junakov na njihovi poti. Po dolgem in napornem potovanju so Argonavti končno prispeli v kraljestvo pod visokimi gorami. Vladal mu je bajno bogati kralj Ajet. Na dvorišču njegove palače so bili štirje čudežni vrelci. Iz prvega je teklo mleko, iz drugega vino, iz tretjega olje, iz četrtega kristalno čista voda. V gaju poleg palače pa je rasel star hrast in na najvišji veji tega hrasta je viselo zlato runo. "Pa mislite, da je kralj pustil takšno bogastvo kar tako viseti na drevesu? O ne, zlato runo je varoval zmaj, zmaj, ki nikoli ni spal. Še nikdar ga ni nikomur uspelo premagati." Jazon se je pogumno odpravil v kraljevo palačo in rekel kralju: "Nismo prišli ropat tvoje dežele. Prosimo te, da nam daš zlato runo, ki je nekoč pripadalo naši deželi." Kralju Jazonova želja seveda ni bila prav nič všeč, toda bal se je Argonavtov, zato mu je odgovoril: "Dobil boš zlato runo, a najprej mi boš moral dokazati, da si ga vreden. Opraviti boš moral delo, ki je zelo nevarno. Na polju imam bika, ki bruha ogenj. Z njim zori polje in ko boš vse preoral, posej v brazde zmajeve zobe. Iz njih bodo zrasli velikani in te boš moral premagati, če si res pravi junak. Sprejmi nalogo ali pa se odpovej zlatemu runu." Jazon je s težkim srcem sprejel nevarno nalogo, saj je vedel, da se vse, kar oplazi ognjena sapa bika, v trenutku spremeni v pepel. Vendar je imel srečo. Vanj se je zaljubila kraljeva hči Medeja, ki je poznala polno čarovni. Sklenila je, da mu bo pomagala. Dala mu je kot kri rdeče mazilo, v katerem je bila skrita silna moč, in mu rekla: "S tem mazilom namaži svoje telo, kopje in ščit. Tako ti ogenj iz gobca strašnega bika ne bo mogel priti do živega. Pa še tole, ko bodo iz zmajevih zob zrasli na boj pripravljeni velikani, vrzi mednje kamen." Naslednji dan se je Jazon namazal z medejnim čudežnim mazilom in odšel na polje. Kmalu je pridrvel bik.
Zaradi mazila Jazonu ogenj iz bikovega gobca ni mogel do živega, zato mu ga je uspelo upreči v plug in z njim preorati njivo. Potem je posejal zmajeve zobe, iz katerih so takoj zrasli oboroženi velikani. Jazon je vstrepetal od strahu. Tedaj pa se je spomnil medejnega nasveta in med velikane zagnal velik kamen. Ker velikani niso bili kaj prida pametni, jih je to tako zmedlo, da so se začeli prepirati. Ti si vrgal kamen, ti si vrgal kamen! In pobili so se med seboj. Tako je Jazon zlahka premagal velikane in uspešno rešil nalogo, ki mu jo je zadal kralj. Toda kralj je uganil, da mu je pri tem pomagala njegova hči Medeja in mu ni hotel izročiti zlatega runa. A tudi to pot je Jazonu kraljeva hči priskočila na pomoč. Zvečer sta odšla v hrastov gaj, kjer je zlato runo čuval nespeči zmaj. Medeja ga je najprej pomirila z uspavanko. Potem se je vsake od zmajevih glav dotaknila s čarobno bilko in iz stebla je priteklo nekaj kapelj uspavalnega soka. Zmaj je najprej glasno zazehal, nato pa zaprl oči in po dolgih letih prvič zaspal. Jazon je medtem snel zlato runo s hrastovih vej ter z njim in z Medejo urno stekel na ladjo. Argo je hitro dvignila sidra in odplula. Ladje Medejnega očeta so jih dolgo zasledovale, vendar je bila Argo hitrejša in uspešno so pobegnili. Pred Argonauti pa je bila še dolga pot domov. S prerokbo so bili namreč posvarjeni, naj se ne vračajo po isti poti, kot so prišli, vendar druge ni nihče poznal. Takrat se je na nebu prikazala mavrica in jim pokazala, v katero smer morajo pluti. Prek Črnega morja do reke Donave, naprej do Save in vse do reke, ki jo danes poznamo pod imenom Ljubljanica. Tako je Argo priplula tudi v naše kraje. Na poti proti Jadranskemu morju so se ustavili tudi v predhodnici današnje Ljubljane. Tu so srečali takratne prebivalce mesta. Ti so Argonautom potožili, da se bojijo močvirske pošasti, ki lomasti naokrog in straši ljudi. Že veste, o kateri pošasti so govorili? Tako je, o zmaju, tistem, ki še danes krasi ljubljanski grb. Pogumni Jazon se je odločil, da jim bo pomagal. Nenazadnje je enega zmaja že ukanil. Spopadal se je z mogočno pošastjo, jo po dolgem boju premagal in tako osvobodil prestrašene ljudi, ki so bili mogočnemu junaku neskončno hvaležni. Nekateri med Argonauti so se naveličali nenehnega potovanja, zato so si prav tukaj, kjer je danes Ljubljana, postavili zidane hiše in tu ostali zavedno. Tisti, ki so se želeli vrniti domov, pa so pri današnji vrhniki ladjo Argo razstavili, jo na svojih ramenih prenesli čez hribe in doline do Jadranskega morja ter se po dolgih letih pustolovščin srečno vrnili nazaj v Grčijo, v svojo domovino Helado, kjer je Jazon postal kralj, Medeja pa njegova kraljica. Kaj pa se je zgodilo z ladjo Argo? Ko je bila že tako stara, da je razpadla v prah, so jo bogovi dvignili na nebo med zvezde, kjer jo lahko v obliki ozvezdja Argo ob jasnih nočeh občudujemo še danes.